Dober večer, lepo pozdravljeni v oddaji Začnimo teden z Lili Sorum. Lili bi sicer mogla biti tukaj, pa verjetno še mačkam praznuje Valentinovo, ki je bilo včeraj. Moje ime je Jakob Kapus. Dober dan. Pa si prišla prav čas, sem mislil, da bom mogel že sam vse oddelati, pa ne znam sam celo oddaje. Tako dobro mu je šlo, a ne? Tako zadnji sem tako, Ne bom te odrešil, lepo, da si prišla. Lepo od tebe, da si prišel. Valentinovo je za nami, koliko ste kaj radovedni, kaj lahko numerologija pomaga? Jakob že veliko ve, Jakob se človek kaj mora vprašati. To je res. A veš kaj je prvo vprašanje? Kako si ti preživela Valentinovo? V redu, pa ti? Zelo skrivnostno. Čudovito. Bova zavila, bom izdaril. Kako pa ste vi preživeli Valentinovo? Močno upam, da ste se imeli lepo. Valentinovo, vsaj zame, ni vedno samo to, da si z nekom, ampak da znaš biti tudi sam s sabo. Absolutno. In vsak dan je lahko Valentinovo. In Valentinovo po svetu praznujejo tudi kot dia de amor y amistad, prav tudi prijateljstva, ne samo romantične ljubezni. Torej, ne glede na to, ste samski, ste srečno vezani, srečno ravnokar razvezani, kakorkoli že, vedno smo lahko srečni sami s seboj v srčku in to se mi zdi tista prava dragocenost. Če znamo to, potem je ljubezni vedno dovolj. In preveč, res je. Tako. V bistvu nikoli ni preveč. A greva k številkam. Mene ful stvari zanima v resnici. Mogoče bom malo preskočil. Zanima me, kaj se bo dogajalo avgusta. Ja, bo romantičen mesec zame, to takrat ne, pustimo to. Tebe bom posebej zase izkoristil mačkam kasneje, ampak zanima me, katera števila sploh vplivajo na to, iz katerih števil lahko povemo, če smo ljubezensko ali pa romantično kompatibilni. A je to življenjska pot, a moramo kaj drugega zračunati, kadar življenjsko pot računamo s tabo že nekaj tednov in to znamo. A se bomo kaj danes kaj novega naučili ali lahko tudi iz tega povemo ven? Bomo se nekaj novega naučili, evo, Jakob obvlada, kot pravimo, ker na vodi je čutil. Ja, veliko krat gledamo rojstni datum, se pravi seštevek števila življenjske poti, ki nam razkriva kompatibilnost v prijateljskih odnosih, v odnosih med sodelavci, med sosedi, kako se mi odzivamo na srečne situacije v življenju, ne razkriva pa naše bolj romantične plati, zato pa potrebujemo samoglasnike, temu rečemo število duše, to se bomo danes naučili, ampak sam da na kratko poveva. 5 osebnih števil imamo, zračunamo jih z imena, priimka in rojstnega datuma. Zaradi tega recimo jaz ne rabim vedeti ure rojstva, ampak rabim vedeti ime in priimek ob rojstvu, se pravi dekliški priimek kot dam. Nima dekliškega priimka. Ne vem, če bomo lahko zdaj kaj izračunali zate. Tako da v bistvu ni komplicirano, kakor se mogoče komplicirano sliši, je pa se mi zdi tudi ta kombinatorika med tistimi, ki si na prvi pogled ne zdijo kompatibilni, zelo dragocena, ker se lahko seveda iz temne v svetlo in obratno naučimo vseh odtenkov sive vmes. Tako da to je tudi darilo. A sploh obstajata recimo dve števili, ki sploh nista kompatibilni in da ne more odnos uspeti? Jaz mislim, da itak ne glede na to, kako smo si različni, če spoštujemo to različnost, če znamo drugo osebo razumeti, se pravi, če je na eni strani oseba, ki rabi svoj mir, ko je prizadeta, ki se rabi, jaz temu rečem, zavleči v jamo, razmisliti in pol prideti ven, če to druga oseba razume in takrat, ko recimo, da sem to jaz, in zdaj rabim svoj mir in moram zdaj razmisliti, če ti to razumeš in mi daš ta mir, kljub temu, da ti potrebuješ bližino, kadar si v stiski ali pa kadar je kaj narobe, bo odnos funkcioniral. S tem, da moram potem pa takrat, ko ti rabiš bližino, jaz mogoče iti čez to svoje nelagodje, pa ti jo dati. Se pravi, gre samo za to, da se razumemo, ker velikokrat pride do tega, da mislimo, da vsi enako čustvujemo kot mi. Se pravi, si želimo potrditve na način, kot bi jo mi dali. Tako da tukaj tle je numerologija super, ker nam lahko pomaga, jaz se včasih pošalim, kadar z vami delam s pari, ker sem kot Google Translate, ker velikokrat iste besede zelo različno razumemo. In tle lahko numerologija zelo pomaga, ni pa situacije, v katerih ne bi bilo možno najti skupne poti. Ok, super. Gremo računati. Okay. Torej, najprej se bomo naučili, kako zračunamo število življenjske poti. Se pravi, vaše ime in priimek ob rojstvu napišete in seštejete vse samoglasnike, ki jih noter najdete. Se pravi, če rečemo Jakob Kapus, je to A, U. Zdaj bo Jakob računal, kada ne ve, koliko je njegovo število življenjske poti. No, zračunaj, Jakob. Število duše bova računala. Merkur je retrograden, oprosti se mi danes. Malenkost. Torej, pri meni imava A. Ena. O. Je potem to 7. Še enkrat A je 8. 2.
Tako. Ste izračunali? Je bilo dovolj časa? Jakob, sam milimetrček se umakni, prosim. Se pravi, toliko časa zdaj računamo to, da pridemo do ene same številke, pri Jakobu smo prišli do 2. In zdaj bomo pogledali, kaj to za vas pomeni od 1 do 9. Tisti, ki imate število duše 1, ste ljudje, ki ste zelo samostojni. Se pravi, ko ste pod pritiskom, je velika verjetnost, da se boste mogoče postavili v obrambni položaj. To so ljudje, ki potrebujejo na drugi strani definirano samostojno osebo in so zelo kompatibilni z 8. 8 in 1 število duše imate to podobnost, bomo temu rekli, da so zelo mogoče včasih tudi tako zelo samostojni, da težko sprejmejo pomoč, težko povejo, da je kaj narobe, ali pa mogoče to celo doživljajo kot poraz. Včasih imamo občutek, da če smo čustveni, če smo prizadeti, da nismo dovolj močni in da je to na nek način naš poraz. Tako da biti nežni do sebe, kadar je kaj narobe. Takrat ponavadi ratamo zelo strogi in se umaknemo, in če dojemaš nekaj kot poraz, je potem vse ostalo, kar pride od zunaj, tudi kritika. Navadno in čeprav ni tako mišljeno. Si hitro v obrambi, čeprav mogoče bi se lahko... Po drugi strani so pa ti ljudje običajno tisti, ko pa so njihovi dragi v stresni situaciji, se bodo pa prvi šli za njih postaviti. Bodo pa mogoče celo se postavili v bran in jih hoteli zaščititi. Se pravi, to je treba samo mogoče malo zbalansirati, pa tudi vi zase sprejemati. Tako da zdaj bomo pogledali pa 2, ki je tvoja 2. Bomo dali 2 tudi zadnji na zaslon, prosim, da bodo gledalci lažje spremljali. Torej, tisti, ki imajo število duše 2, vi ste pa osebe, ki se zelo radi prilagodite tistim, ki jih imate radi. Jakob pravi, da se ne prepoznava temu opisu. Ne. Pomembna lekcija je razlikovati, kaj je prilagoditi se, ker seveda vsak odnos slej kot prej zahteva. Kaj pa sebe zgubiti. Tako in podrediti. Se pravi, to je ena taka močna lekcija, ki včasih si tako želimo ugajati, pa tako, kar je prav po svoje. Vi dvojkice za vse veste, najljubši film, najljubšo barvo, najljubša pesem, najljubša hrana, vse veste. Vse znamo narediti. Ne sebe zgubljati. Podobno je tudi pri številu duše 3. Torej, pomembno je, da svojega bistva ne zgubite in da poveste tudi, kadar vam kaj ni prav. To Jakob zna, zato ker ima število duše, število življenjske poti 8. Vse se bom zbudila do konca oddaje. Tudi to bi mogoče še opozorila. To je samo eno izmed 5 osebnih števil. Seveda se boste marsikje našli mogoče v drugem bolj kot v tem. To ne pomeni, da vsi, ki ste 2 ali vsi, ki ste 3, da ste podredljivi, ampak je to ena izmed lekcij. Mogoče ste se te lekcije naučili že v vrtcu, pri kakšni prvi simpatiji se naučiti postaviti za sebe, nekateri se to sproži v drugi polovici življenja, različno je, ampak je to lekcija, ki jo to število prinaša. Se pravi, 2 in 3 radi ugajate tistim, ki jih imate radi, kar je seveda super, samo ne sebe tukaj izgubiti. Zato ste kompatibilni enako z 2, 3, 6 in 9. Skoraj z vsemi. Super. Še malo pa me bo zapustil in bo šel vse računati, koga pozna. Trojkice so pa res tisti, ki imate število duše 3. Vi, ki ste zaljubljeni, ste res zaljubljeni. To so pa osebe, ki slišijo travo rast, ki včasih mogoče potem tudi preveč verjamejo temu, kar bi lahko bilo, in spregledajo to, kar dejansko res je. Se pravi, tukaj jaz vedno rečem, gledati, kaj druga oseba govori, ne kaj vam obljublja. Včasih pač vidimo potencial v drugi osebi in je to super lastnost. Tega potenciala mogoče druga oseba ne bo razvila na način ali v meri, kot bi si mi želeli. Torej lahko rečeva, da so trojkice nagnjene k temu, da zelo rade si izmislijo sicer takšno zgodbo, idejo o osebi, ki se jo pa držijo. Tukaj pa pride to, kar ti posebno da 15 let učenja numerologije, kombinatorika, 5 osebnih števil imamo. Se pravi, če imamo nekoga, ki ima število duše 3, in ostala števila zelo odločna, je velika ali pa racionalna, je velika verjetnost, da se to ne bo dogajalo. Če pa je nekdo, ki ima tudi sicer v osebnih številih prisotno 3 večkrat, pa je velika verjetnost, da se ustvari neko sliko v glavi, v katero zelo verjame in je to njihova resnica, čeprav je v bistvu, če so zdaj zelo predrzna, pravzaprav pravljica. In za tem stojijo. Tako da tukaj je težko zdaj črno-belo rečemo, vsi, ki imate 3, so taki, gre za celotno kombinacijo, so pa k temu seveda lahko nagnjeni, zaradi tega tudi potem marsikatero prazno obljubo verjamejo in se potem tepejo po glavi, da so naivni. V bistvu ne gre za to, da bi bili naivni, ampak pač vidijo to kot neko realno možnost in jo verjamejo, zato ker sami niso nagnjeni k temu, da bi lagali, ampak dejansko k temu, da se ujamejo v neko, bom rekel, domišljijo tukaj. So pa to ljudje, ki so izjemno pozorni, izjemno navihani, izjemno odprti in jih mogoče potem okolica dojema kot otročje včasih, pa so v bistvu samo navihani.
Kot najo, po mojem svetu. Ja. Pa nisva, a ti nisi tri? Ne, nisva tri. Nisva tli stala. Nisva tli stala, ne. To pod tleh let je taka valeten. In potem imamo štirko. Štirke so pa tisti ljudje, ki so zelo z nogami na tleh, ki so zelo resni, zelo odgovorni, ki se v čustvih običajno premikajo počasi, kar pomeni, da ne bodo na prvo žogo izrazili svojih čustev, zelo cenijo zanesljivost, stalnost. Če je A je ta odgovornost, ki si rekla, lahko tudi povezana s strahom pred odpreti se? Okay. Štiri na splošno številka simbolizira strah. In te osebe, sploh če je štirka zelo močna tudi v drugih številih, pomeni, da se bodo težje odprle, pomeni tudi, da varnost včasih najdejo v rutini in ponavljanju. Se pravi, to so osebe, ki vztrajajo v odnosu, dokler še vidijo smisel v odnosu, če tudi jih je mogoče druga oseba prizadela, in pa osebe, ki razmišljajo na način, saj ni dober, ampak še zmeraj je boljše to, kar imam, kot nepoznano, ker je nepoznano lahko še slabše. In velikokrat potem iščejo oziroma dobivajo občutek varnosti v ponavljanju. Tudi če ti veš, da bo slabo. Tudi v ponavljanju slabega. Tako, gre za ponavljanje in za poznano. V bistvu niti ne gre tako zelo za to, da bi imeli mi občutek varnosti, ampak imamo občutek poznanosti. Tako da tiste osebe, ki imajo širko zelo močno izraženo tudi drugje, so osebe, ki običajno predolgo čakajo, preden zapustijo recimo toksičen odnos, kjer se ga mogoče sploh zavejo, ker je tudi strah dela svoje. Tako da sicer pa so osebe, ki so zelo zanesljive, ki potrebujejo poštenega partnerja. So pa tudi osebe, zdaj, če govorimo o karmičnih številih, 3 na 4 lahko 3 na 4 je lahko tudi seštevek karmičnega dolga. Te osebe se pa učijo prevzemati odgovornost, je pa ravno obratno. Je pa velika verjetnost, da ga bodo malo pobiksali v življenju na začetku ali pa da bodo imeli kakšno slabo izkušnjo, da se tega naučijo. Tako da vas ne bi zdaj preveč zmedla. Štirkice, zelo ste odgovorni, ne se bati povedati, kaj čutite in ne se bati oditi iz odnosa, ko več ni v redu. Ravno obratno pa je pri petkah. Petke so pa spontane, so pa strastne in petke, ko odločitve takole, ne? Danes sem, jutri nisem. Tako, tudi to, kar pa svoje, bom rekla, v nekih situacijah niti slabo. Zakaj bi zdaj vztrajali nekaj in rinili z glavo skozi zid, če ne pridemo skozi zid, če lahko poiščemo vrata, ali pa vsaj okno, ali pa vsaj kukalo. Je pa zdaj tukaj zdrava meja, kdaj je to prav, pa kdaj mogoče je malo bolj za vztrajati, so pa petkice strastne, odprte, eksotične, potrebujejo partnerja, ki je podobno odprt, se pravi, ne neke sive miške, velika verjetnost je, da je partner lahko tudi iz tujine, ali saj kako drugačen, ali pa ga spoznajo na počitnicah v tujini, se pravi, neka eksotika je tukaj vedno prisotna pri petkicah. Je pa zelo odvisno od ostalih števil znova, ali to pomeni, da resnično kaj nekaj ni prav, jo pocvirnajo drugam, ali se tega ravno učijo. Tako da petke so spontane, drzne, običajno tudi bolj drzno oblečene, veliko bolj odprte v tem, da nam povejo, kaj jim je prav, česa si želijo in česa ne. Če ste mogoče pet, pa se ne najdete v tem opisu, pojdite nazaj v otroštvo. Kdaj je bil tisti trenutek, ko ste si vi nehali drzniti svojo svobodo pravzaprav izražati? Kdaj ste imeli občutek, da vam je bila odvzeta? Kajti petki je svoboda zelo pomembna. To ne pomeni svoboda, da lahko varajo, to pomeni, da se počutijo svobodne in da lahko dihajo. Se pravi, petke se zelo težko najdejo v odnosu z nekom, ki bi bil 24 ur z njimi, ki bi vse hotel početi v parih, ni pa nemogoče, kot sva prej rekla. Ne gre samo za komunikacijo in za neko srednjo pot v končni fazi. Enkrat tako, enkrat drugače. Šestke so pa recimo take, ki uživajo v tem, da so skupaj. Šestke so res zelo romantične in tudi zelo verjamejo v vse pravljične zgodbe o ljubezni. Zaradi tega imajo včasih malo visoke standarde za svoje partnerske odnose. Če ti verjameš v pravljice, če verjameš v to, da bo tvoj partner prišel kot princ na belem konju in bo rešil vse tvoje probleme. In potem se pripelje samo z motorjem, pol ni v redu. Jaz sem sicer mislila, da boš kaj na oslu, kaj takega. Z motorjem se lahko tudi urno odpelje. Res je. Tako da šestke v bistvu simbolizirajo materinsko energijo, romantično energijo, dom, družino, resnično predanost. In recimo s petko bi se morda težko našle. Ni pa nujno nemogoče. Jaz sem tako rekla, če smo zdaj mi neka zelo ekstremna šestka in razmišljamo na način, da mora biti to tako kot v pravljicah, je velika verjetnost, da bomo razočarani. Če bo na drugi strani oseba, ki se nas bo zelo oklepala, se bo zelo oklepala tudi našega razočaranja. Če bo na drugi strani oseba, kot je recimo petka, ki se pa zna odmakniti, pa mogoče, ko bomo mi razočarani, pa ko bomo mi, bom mogoče malo grdo rekla, dramo zganjali, bo petka rekla,
ok, to v bistvu ni moj problem in ne bo te drame dala nazaj. Problem je, kadar začnemo se žogati za moje pričakovanje, tvoje pričakovanje, kar jaz Moja mislim, da je pravljica proti tvoji pravljici. Moja je boljša kot tvoja. Ja, Sam to, da vemo. Ja, pri meni so vse srečno končajo, ne vem pa, kako je pri tebi. Vsi odjezdijo v sončni zahod in lavodi, delfini. Pač. Pa vse čarovnice zažgemo. A res? Ja. Pa čutim, da sem še živa. Torej, jaz nisem v tvojih pravljicah že prav. Torej, ženske zelo doživljajo stvari, zelo si želijo družine in predanosti, zaradi tega so včasih tudi razočarane, se pa vedno učijo tudi ljubezni do sebe. Se pravi, kako reči ne ravno tistim, ki so jim bližnji, kar mogoče nas lahko spomni tudi na 2 in 3. In potem 7. Število duše 7 so osebe, ki najbolj cenijo resnico, korektnost, ki najbolj cenijo to, da je do njih oseba iskrena. Se pravi, lažje prenesejo, da nekdo reče, to sem ga pobiksal, kot da se to trudi skriti. In imajo tak občutek, berejo. Točno vejo, da nekje nekaj ne štima. Tako da, če vam govorijo, joj, preveč resno jemlješ, ali pa kaj spet iščeš tam, kjer ni, že nekaj je. Tako da sedmice si zaupati to pogledno. So pa to izrazito osebe, ki potrebujejo svoj mir in odmik, kadar je kaj narobe. Se pravi, sedmica bo šla, bo razmislila, bo prišla in ti bo povedala. Tako da na sedmico ne pritiskati. Jaz se dostakrat, ko pohecam, punce smo včasih take, muci, srček, daj mi povej, vse mi lahko poveš in bolj kot na drugi strani. Tudi moški so včasih taki, da ne bova zdaj se opredeljevala na spole, ampak če je na drugi strani oseba, ki dejansko potrebuje mir, je treba razumeti, da s tem prilivamo na ogenj. To je dodatni pritisk in potem, ko ta oseba eksplodira in reče, to, kar sem ti že rekel ali pa rekla, daj mi mir, pa požaljeni. Ker mi smo samo dobro hoteli. Ja. In tukaj je numerologija tista, ki lahko zelo pomaga razumeti, kaj ena oseba potrebuje in kaj ne. Tudi sedmice so take, da ne obešajo na velik zvon, kaj se jim dogaja, ne razlagajo na široko, ampak samo tisti izbrani peščici ljudi, ki jim je blizu. Zaradi tega po eni strani, če zdaj rečeva, 2, 3, 6, 9, ki so izrazito čustvene, ki so izrazito intenzivne, bodo mogoče sedmico malo ven pritegnile. In sedmica bo mogoče pa njim pomagala bolje presoditi, kaj je zdaj pravljica, kaj je nek čustveni odziv, kaj je mogoče naš strah. Tako da v bistvu ta kombinatorika je super, če mi vemo, kaj nam ena oseba prinaša in kaj nam druga oseba prinaša. Seveda je pa občutno lažje, če imamo ob sebi podobne ljudi, torej sedmice ste najbolj kompatibili s štirkami, ker oboji jemljajo stvari zelo resno, niso nagnjeni. Od sedmice ali pa od štirke verjetno ne boste dobili 300 balonov ali pa 400 plišastih medvedkov. To bo prej od kakšne trojkice. Pa glede na to, kar si do zdaj povedala, se mi tudi zdi, da so recimo štirke in sedmice se raj ukvarjajo z realnostjo, kot z pravljicami, z grajenjem nečesa v prihodnosti, so mogoče malo bolj tukaj in zdaj. Vsi poznamo ljudi, ki rečejo, pa saj sem ti rekel, da te imam rad, kaj je zdaj. Že do preklica. In resnično tako funkcionira. Vsi sem ti povedal, ali pa povedala, sem se odločila zate in to je zdaj to. Zakaj ti rabim zdaj to vsak dan povedati? So pa ljudje, ki pa rabijo to potrditev, ki rabijo to slišati in so ljudje, ki jim je to lepo povedati. So ljudje, ki se objamejo, pa stisnejo, pa polupčkajo, pa si povejo, da se imajo radi in to ne pomeni, da izhajajo iz nesigurnosti. To pomeni, da tako, ko rečemo dobro jutro sosedu, ko ga srečemo, je njim lepo svojim dragim to povedati. In tukaj je dragocena informacija, zdaj nekdo nam ponavlja, da nas ima rad zato, ker se počuti, da nas bo zgubil, zato, ker izhaja iz strahu, iz negotovosti. In išče potrditev iz druge strani. In jo potrebuje, ali govorimo o nekomu, ki je pač tako zelo odprt, da to komunicira, ali govorimo o nekomu, ki ga pa mogoče tu prične s časom utesnjevati. Ker seveda, če smo si tako zelo različni, če potem nekomu 15-krat rečeš, jaz imam tebe toliko rad, jaz te toliko pogrešam, je že tako, nekaj hoče od mene. Včasih potem tudi povezujemo z občutki krivde. Tako. Le kaj je druga oseba naredila narobe, da me zdaj prepričuje, da me ima rada. Ker če ne bi nič naredila narobe, ne bi imela te potrebe. Naš um je fantastičen in toliko, koliko je ljudi, toliko je različnih umov in včasih lahko numerologija, sploh če gledamo vseh 5 osebnih števil, zelo pomaga. Sploh več v teh 15 letih je bilo veliko parov pri meni, ki je šlo dejansko samo za to razlago, kako frekvence naštimati. Ja.
In imamo že število duše 8. Število duše 8 je pa tako odločno število, se pravi, te osebe potrebujejo na drugi strani izoblikovane osebnosti. Se pa seveda v mlajših letih lahko zgodi tako njim kot enkam, da se jim zdi, da to, kar oni občutijo in način, kot oni občutijo, je pravilen način in potem kar malo pričakujejo od druge osebe, da bo na enak način funkcionirala. Ne? Tukaj, če imamo recimo ob 8 dvojko, trojko, šestko, devetko, je za ta število oziroma te osebe izziv reči ne. In v bistvu potrebujejo tako osebo. Ne? Zdaj, če se nekdo uči reči ne, recimo dvojkice, ki se učite postaviti mejo, če zdaj jaz pridem in je vse, ja, Jakob, tako bo, ko si ti rekel, ja, Jakob, če ne bo prišla neka oseba, ki bo Jakob rekel, zdaj pa je dost, zdaj pa rabimo se zase postaviti, ni situacije, v kateri sploh lahko to vadimo. Ne? Včasih rabimo, da nam nekdo stopi na živce. To zdaj ne pomeni, da ste osmice take, ne me narobe razumete, na splošno govorim. Včasih rabimo intenzivne ljudi, odločne ljudi, da nas prvo mogoče inspiriramo, da smo sami malo bolj odločni, ker osmici, če rečeš, meni je vse eno, to ni ok. Ker smo ljudje, ki rečemo, recimo, ne vem, vseeno mi je, kaj bo na pici, ker mi je vseeno, zdaj gor sir, organija ali paradajsa, Osmica bo pa to razumela, vseeno mi je, da s tabo sedim tukaj na pici. Ker je pa velika razlika, a ne? Tako da tukaj velikokrat, in osmica, ki boš tretjič, četrtič rekel, vseeno mi je, se ne bo več dobro počutila. Modela, da je vseeno za njo. Tako. Tok mi je vseeno zdaj, ko sem tlele s tabo, da mi dol visi kaj na tej pici, pa dol mi visi kaj počneva, pa kaj ne bova počela, ker načeloma se malo je res, a ne? Ko si nečesa res želimo, imamo to zelo definirano in izoblikovano. Je pa res, da ni vedno ultra pomembno, a imamo zdaj, ne vem, dodaten origano na pici ali ne. A ne? Tako da tukaj je velikokrat samo nianse različnosti pri ljudeh, so pa osmice načeloma močne osebnosti, sploh za dame to velja, včasih se jih moški roko na srcu malo strašijo, ker so zelo definirane. In jaz se tukaj včasih pošalim, na Facebooku mi je všeč citat, moški imajo rade močne ženske, dokler niso močni z njimi. Tako da moškim je definitivno ženska s številom duše izziv, ker bo povedala svoje in bo tudi šla, če ji ne bo prav. Zdaj, seveda se to lahko odraža pri obeh, a ne, tudi moški, ki imajo število duše 8, niso od muh, povejo svoje in odidejo, če jim kaj ni prav. Tako da 8 je tista, ki se po eni strani uči balansirati duhovno in materialno. Definitivno je izziv za nekatere, samo za nekatere, ki imajo osmico tudi drugje, da oseba, ki je njihov partner, ni njihov služabnik. Se pravi, da se ji pa ni treba podrejati. Se pravi, če imamo zdaj nekoga, ki se izrazito uči razlikovanja, prilagajanja, podrejanja, je velika verjetnost, da se bo slej ko prej v življenju zaletel v osebo s številom duše 8, s tem namenom, da se nauči postaviti mejo. To ne pomeni, da so tiste osebe s številom duše 8 take, ki rade komandirajo ali da so agresivne, da se ne bo zdaj tako negativno zvenelo. Gre za dinamiko odnosa. Exactly. Pač to so energični ljudje, odločni ljudje, ki želijo, pač, da se stvari premikajo in dogajajo in so včasih mogoče tudi tako zelo intenzivni v svoji komunikaciji, da delujejo agresivni, če imamo na drugi strani pa neko izrazito tiho, sramežljivo, plašno osebo. A ne, tukaj gre samo včasih tudi sam za res to frekvenco, ki je različna. In potem imamo še devetko. To pa so ljudje, ki verjamejo v soulmate, ki prinašajo s seboj tudi zdravilno energijo. Torej, vas je pa za opozoriti, pazite, da boste v vlogi partnerja, ne terapeuta, ne mame, ne očeta, ne babice, ne najboljše prijateljice. Vsak odnos seveda ima ups and downs. Pa smo enkrat frendi, pa smo enkrat mi malo bolj tih, pa smo enkrat mi tisti, ki smo bolj zaščitniški. Naj pa ne bo vzorec, sploh pri devetkah, da ste vedno vi tisti, ki druge rešujete. Ker devetko, če zdaj pogledamo za sebe, se uči zajeti, kar pomeni, da včasih zajame tudi stisko in težave drugih nase, ker hoče pomagati. To ne gre tako. Rešujemo probleme drugih tako. In prvič ne delamo nobene usluge, niti ne odnosu. Ne moramo, tako, ja, niti tako, ne odnosu. Tako. In se potem slej ko prej počutimo, toliko sem se trudil, toliko sem naredil, pa to ni bilo spoštovano. Velik izziv devetke je tudi, da včasih poslušuje. Se pravi, velika verjetnost je, da prva izkušnja, ki jo bo oseba imela, jo bo potem kar malo copy-pastala. Se pravi, tukaj potem pridemo, kadar je devetka močna, do izjav, kot vse ženske so iste, vsi moški so isti, to je vse enak. Nismo, niste. Seveda ne, zato pa rečejo, 100 ljudi, 100 čudi, pač vsak je unikat in zaradi tega tudi, bom še enkrat ponovila, 5 osebnih števil nas opisuje, ne samo število duše, zaradi tega bi bilo zelo krivično reči, da so pa vse devetke take in da vse osmice so take in tako naprej. Gre za res celotno kombinacijo, ampak nam pa pomaga v odnosu razumeti,
kdo paše skupaj, zakaj se mogoče z nekom kar razumemo, tako kot midva, ki se smejiva, pa se sploh ne raba pogledati, ali pa mogoče je nekdo, ki bolj, ki se trudiš, pa bolj, kar razlagaš, vse druga oseba narobe razume, mislim. Tako imaš res občutek, da govori eden kitajsko, drugi pa arabsko in dejansko gre za pač, ne, te frekvence, ki med seboj se včasih narobe razumejo. Preden te zapustim in se posvetiš tedenskemu pregledu Prav brzinsko, ker bo ravno kar pol ure mino. Samo še eno vprašanje. V tvojih 15 letih prednjači kakšna kombinacija števil? 69, a še nisi slišal za to. Jakob, to pa ja vsi vemo. Človek reče, ne to, ampak moje vprašanje je bilo mogoče večkrat drugačno. Kateri dve številki da mogoče bolj skapašete. Da bolj skapašete ali pa da si skozi leta, ki si delala s pari ali pa ko si svetovala, videla, da ne vem, enka pa, ne vem, šestka pa imata boljše povprečje uspeha, ne vem, tako malo bolj športno ali pa analitično. V bistvu ne bi rekel tako po parih, ampak bolj vidim, da recimo večkrat bodo skupaj 2, 3, 6, 9, ker pač je ta čustvena komponenta. Ne? In tudi so ljudje, ki včasih rabijo to dramo ali pa intenzivnost, da imajo občutek, da je nekaj živega. Ne? In potem 4 pa 7, mogoče se včasih 7 pa 7 je tudi recimo veliko skupaj, ker ta potreba po tem, da si mal tudi sam, in da imaš na drugi strani osebo, ki to razume in tudi rabi biti malo sama in jaz se potem obvezno pohecam. Ženske, ki hočemo biti same, mediciramo, svečke prižigamo, v banji smo, v naravo hodimo, moški večinoma, ki hočejo biti sami, grejo na fuzbal ali pa na pir s kolegi. Pač te definicije so različne, s tem ni nič narobe. Včasih si bolj spihamo sredi diskača, to so recimo petke, nekateri pa res rabijo sveto tišino, nikjer nikogar in res mir. Tako da mogoče bolj bi tako rekla kot neka 1+1. No, pa ne bom šel zdaj analizirati celega svojega telefonskega imenika. Samo izbrane posameznike. Jakob, hvala ti, da si bil spet z mano in da si mi pomagal čez vsa ta vprašanja, predvsem vaše vprašanje, ker tega je bilo največ. Kako lahko numerologija pomaga, kako kombinatorika, kako se zdaj tega naučiti. Na moji spletni strani je tudi prispevek o številu duše, je formula napisana, so kratki plonk cegelski, tako da tudi tam si še lahko pomagate. Tako da, Jakob, jaz bom rekla hvala, mi bomo pa zdaj res na brzino šli čez teden v 3 minutah. Ti pa še kar naprej pošiljate vprašanja, ker to pomeni, da potem jaz pridem sem, pa mi je lušten. Tako, nujno. Na ls@lili-orom.com. Mi bomo pa zdaj dali na hitro čez ekran formulo o številu življenjske poti, torej kako se štejete svoj rojstni datum in bomo potem naredili pregled tedna. Torej, zdaj že vidite formulo, kako se šteje svoje število življenjske poti. Jaz bom vmes, ko oni račune, rekla, Jakob, najlepša hvala, upam, da se kmalu spet vrneš. Mi bomo pa zdaj na 1, 2, 3 pogledali od 1 do 9, kaj nam prinaša teden. Lepo se imejte vsi. Čau. Čau. Torej, enke, pred nami in pred vami je teden, v katerem bodite odločni, glede na to, da govorimo o energiji, ki preizkuša vašo integriteto. Pazite, da vas nekdo ne spravi ob živce, pazite, da vam nekdo ne pritisne ravno na tisti, bom rekla, gumb, zaradi katerega ravnate mogoče malo preveč impulzivno. Dvojkice, pred vami je teden, v katerem spregovorite, pred z Jakobom lepo povedala, tudi za vas pomeni postavljanje meje ena izmed ključnih lekcij v življenju. V tem tednu tisto, kar je vaša resnica, tisto, kar je vam pomembno, izraziti, povedati predvsem tistim, katerih se morda bojite. In trojke. Pred vami je čas ustvarjalnosti in pred vami je čas, ko ne bo vse ravno tako, kot se na prvo žogo zdi. Tudi vaši občutki ne. Nočem reči, da čutite narobe, ampak po vsej verjetnosti že na začetku naslednjega tedna boste razmišljali drugače. Torej v tem tednu dihati, če vam kaj ni všeč, bo minilo. Štirikice, pred vami je teden, v katerem boste malo bolj analizirali sebe, ko si boste želeli potrditve, ko boste želeli nek smisel iz stvari, ki se dogajajo. Smo v letu, ki hitro niha, smo v letu, v katerem mogoče nam ne gre vse tako hitro in tako zanesljivo, kot bi si želeli. Ne biti prestrogi do sebe, ne prehitro od sebe zahtevati stvari. Mogoče bi se v tem tednu raje spočili, kajti naslednji teden bo že veliko bolj dinamičen. Petke. Pred vami je teden, v katerem mogoče boste prehitri za okolico, mogoče vam okolica ne bo mogla slediti, mogoče si boste hitro premislili, smo v taki posebni energiji, ki zelo hitro niha. Skomunicirajte, nič ni narobe s tem, da ste se premislili, prav pa je, da ko si premislite, ko nekaj si drugače izberete, drugače odločite, to skomunicirate tudi tistim, na katere mogoče na prvo žogo niste pomislili. Šestke. Pred vami je teden, v katerem bodite čim bolj nežni do sebe in si vzemite čas zase. Vzemite
Vzemite si čas za vse tisto, kar ste mogoče v zadnjih 3-4 tednih zanemarjali. Vzemite si čas za to, da si spočijete, vzemite si čas za to, da sami sebi pričarate tisto neko lepo romantiko in pravličnost, katero sva z Jakobom že omenjala, in predvsem zadihajte. Naslednji teden, kot sem rekla, bo veliko bolj intenziven, bo veliko bolj močen in ta občutek in čas počitka bo zelo pomemben. Sedmice. Pred vami je teden, v katerem ne biti prezahtevni od sebe. Ste malo nagnjeni k perfekcionizmu, se pravi, stvari bi radi, da se naredijo takoj in zdaj. Včasih ne gre. Včasih se zakomplicira tudi zato, ker ni namenjeno, včasih se zakomplicira zato, ker še ni pravi čas, včasih se zakomplicira zato, ker druga oseba morda še ni pripravljena na to. Torej, ne prevzemati na sebe, ne sebe kritizirati, dajte času čas. Osmice. Pred vami je teden, v katerem po vsej verjetnosti vas čaka ena večja odločitev, eno večje uravnovešanje. Osmica, kot vemo, je tako zgoraj, tako spodaj, tako duhovno, tako materialno. Torej, kateri področje v življenju je bolj zastopano v tem trenutku, katerega morda malo zanemarjate, dajte to uravnovesiti v tem tednu. Kajti šele ko energija lepo teče in je uravnovešena, se lahko prekucne in postane neskončnost. In še devetke. V tem času bi lahko morali biti malo bolj razdražljivi, malo bolj občutljivi in nič ni s tem narobe. Dovolite tem občutkom na plano, kajti tako boste zavestili nekaj, na čemer ste mogoče v preteklosti že dvignili roke. Včasih se pač navadimo, da je to tako in se niti več ne trudimo stvari spremeniti. Torej, en velik opomnik vas v tem tednu čaka, da se življenje spreminja, raste, razvija in da mogoče takrat še ni bil pravi čas, kar pa ne pomeni, da temu ni zdaj. Tako, en kratek pregled tedna je za nami. Pred nami je teden, ki bo malo bolj intenziven kot prejšnji. Energije se seveda zdaj šele dobro prebujajo za leto 2021. Upam, da vam je bil tale prispevek všeč. Več o numerologiji, več o tem, kaj vse si lahko zračunate, pa kot vedno vabljeni, da si pogledate na www.lili-sorum.com. Predvsem pa upam, da se vidimo naslednji teden na ETV ob 8 zvečer. Pa, pa!